živijo. No, zdaj si bomo ogledali en primer, kako bomo iz debla rožmarina in vejic, ki bomo kasneje dodali, ustvarili podobo vrbe, ki ima take viseče veje, bomo videli sproti. No, za začetek bomo rabili eno podlago, ki si jo pripravimo iz koščka deščice. In jaz sem v tem primeru uporabil vijak, ki ga bom zdaj najprej zavrtal v deščico. Takole. To je prava smer. Zato vijak zašraufamo v naše deblo. V tem primeru je deblo kar debelo proti vijaku. Zdaj, če imamo recimo kakšno tanjše debelce, pa je fajn najprej zvrtati luknjo s vedrom, malo manjši sveder ne bo kot vijak, da bomo pol lažje prišraufali, da nam ne bi razneslo debla. No. Takole. Naše drevo stoji. Zdaj v tem primeru vidimo, da tle nekaj manjka, ne? Tako da bi manjkalo en kost drevesa, zato bom jaz dodal par vejc, da bo zgledalo malo bolj košato. Zdaj, jaz bom zdaj v tem primeru malo ošpičil to vejco, da bi bo šla recimo tukaj noter, da bo lepo stala. Kaj delaš, Patrik? V tem primeru bom jaz uporabil vroče lepilo. Zdaj, moramo tudi malo paziti, ne, da ne lih vsega oblepimo okoli, kar ni treba. Zdaj, nasadimo vejco in približno, ko hočemo, da nam stoji, jo malo pridržimo. Da se lepilo strdi.